V avtu je najlažje snemati, vse meni. Pa na teh razdaljah, ki jih imam, pa o teh destinacijah, ki lahko se pelem, ko grem zdaj, ne dvigne se, kazalec za hitrost se ne dvigne. Tako da, kaj se zdaj pelem, pa bom izkoristil tale čas, da se predstavim, ne, tako je treba zdaj narediti, po bontonu pa te stvari. Kurva mame, tale radio mi gre malo na živce, evo ga. Da se predstavim, ne, trcem kaleska, ne. To je predvsem za uporabnike obrazov, modrih obrazov. In to so oni tam modri ljudje. Modrost. Zdaj da nam za filozofero, ker sem da se nagljal dolina prevarno. No, v glavnem, klele na tem v Facebooku bom probal narediti en kanalček, kako se temu reče, malo se zajebil zdaj. Kmet brez zemlje, ne. Lepo je živeti. Da se bom lahko malo promoviral, ne. Če bo to šlo, ker je bolj vse kontra temu. Ja, zdaj sem že na asfaltu in zavijam, tukaj imam eno družbico, to vam ne bom pokazal, da mi nao kdo kaj. Ja, zdaj leži tukaj dol ga pičim, eno tako cestico imam tukaj tako specialno. Downhill scena za motocross, ne, Luke and Mamo, ne, ni glih Valkensvart, Lomel po te scene tudi daleč od Mantove, ampak amortizacija kar trpi pri teh naših vozilih, ne. Zdaj pa, če se bo slučajno kdo spomnil, tole pokažem. Ja, še vedno ga imam. Sicer je se pregreva, ker sem v hladilnik sfukil. Zdaj pa tamle kliče. Lepa je ime. Se ga vidimo.